To je bilo tam obljubljeno, to je tisto osnovno usmiljenje, pomeni, bom imela pa jaz sočutje s teboj, ne? Če ga ti ne boš mogla imeti sam s sabo. In biti poročena, živeti v kloštru, kjerkoli že je, je ena osnovna naloga, ki jo je moral vsak izpolniti, je, da skrbiš zase. Kaj pa da to pomeni, da poskrbiš zase? Da poskrbiš za svoje čutenje, za svoje impulze, za svojo jezo, za svoj bes, za svoje razočaranje in ne kriviš drugega, da je on vsega kriv. Zato je ta knjiga vsega kriv partner. Ne? Ker če je tudi vsega kriv vaš mož, ste vi še zmeraj nesrečna, ne? Niste nič rešili, ne? Če rečete, ti si vsega kriv, prav. In zdaj kaj? Rešito je, ja, ti si vsega kriv, oziroma ti si vsega kriva, ne? Ko pa jaz sem toliko usmiljen najprej do sebe, ne? Če bo redo, to se meni dogaja, moja žena ima slab dan, bom jaz pa vseeno dan funkcioniral, ne? Prideš domov, kako bi to praktično zgledalo, da ko pridete gospodje domov in žena kuha ta teden, ne, in je nikar se je nekje zadržala, ne, morda tudi zaklepetala, ampak ženske so nikoli ne zaklepetala, ne, samo mi tako mislimo, ne, one imajo zmeraj pomembne pogovore s drugimi, ne. Ja, sploh se mi niti ne nasmeje, pide mare moče, da se to depresivni, da je prosim srke. Ali je zmarke na rome, ne, ja, ni, ne, okej. Okay. Da bo on rekel, v redu, zdaj Milo za žajfo bi pomenilo, v redu se bom jaz usedel, hotel in bom tle pil pivo in briga meni, otroci bo rekli, ja ti, mi smo lačni, rekli, meni je zelo žal, vaša mati zamuja. Hladno ko špricara, ne? Savinčani malo to. Ja, dobro. Ne, to pomeni, zdaj, da bo on rekel, v redu, vaša mami zamuja, bom pa jaz poskrbil za vas. To ste tudi obljubili pred oltarjem. Torej vsega tega tam ni pisala, ker je bil list predolg, ne. To vi ste rekli, dajmo se že enkrat poročiti, pa nekaj govor, ne. Ja, to je tudi tam, ne. Bom pa jaz takrat poskrbel, kadar si ti na tleh. To je bilo tam rečeno, da draga dama, kada s tabo ne bo, da boš ti imela slab dan, da boš depresivna, da boš imela pač kakšne težke zaplete, po službi te bodo vsi nagajali, pa karkoli se bo že s tabo dogajalo, da boš žalostno razočarana in jezna in besna, bom jaz poskrbel. Ti boš pa poskrbela zase in svoje jezo in svojo razočaranje, ne, ker to je to, ker biti poročen, vi drug drugega ne osrečujete, a veste to. Vi se pa drug, ob drugem pa se lahko osrečeš, ne. Se smo v kloštru popolnoma isto, veste, da je pri nas popolnoma isto. Danes prihaja ogromno ljudi v samostan, ki več se takaj pridejo, da bi imeli mir, da bi veliko molili, da bi pisali knjige, recimo, ne? Da bi globoko meditirali. Mi jim rečemo, vse teh imamo že poln kloštr. Mi bi radi vedeli, kaj boš ti naredil, da bo nam boljše ob tebi, ne? Ja, pa da boš ti potem urejen, ne? Kaj boš ti naredil zase, da bo nam lepše s tabo živeti? Ne? To je pač en tak pogoj, da se tudi ljudje poročijo, ja, kaj lahko jaz ob tebi doživim, da bo lepša. Ne? Vi danes ne rabite biti poročeni, več svoj čas so se morali poročiti. Ne? Moj star oče in stara mama so se morala poročiti, ker sicer ne bi preživeli. Ne? Ja, in je bilo veliko otrok, je bila poceni delovna sila, tako je bilo dolo v Savinjski dolini. Ne? Ja, to je bilo, ne. Moji starši so bili na robu tega, ne. Moji brati in sestre, oni lahko živijo brez mož in brez žena. In vi tudi. Je nesmiselno živeti sam, to je sigurno res, ne. Ampak vi preživite brez, ne. In še lepše vam je, ne. Ni res, pravi gospa. Občasno, ne vedno. Ko ga ni več, ko pa veš. Ko pa ga ni več, ko pa veš. To je tisto grozno. Zver, ko imaš je hodo, ko ga nimaš, je pa še tenja. Malo se šalimo minuto in tle. Dobro, zakaj pa se partneri ne nekno prerekajo? To bomo pa mi skušali danes narediti. Prva stvar, zaradi katere se lahko partneri vedno prerekajo in prerekate, ne, so tasti in tašče. Zaradi tega se lahko kregaš noč in dan vse življenje. Ali se da se lahko krega zaradi tega vse življenje? Vse življenje, dokler imaš pač dosti energije.
Če bi tvoja mama, tararara, če bi tvoj oče, tararara, če bi pa ti tako in tako, če pa ti ne bi hodil stalno tja, bi bilo pa, se veste kako, ne. Zdaj imamo mi zakonski par, nekaj nam bo v prizoru eno taščo in tasto, ne. A bi prišla malo sem, pa bom vam še prej povedali en grd vic, najhujši grozen vic, ki sem ga jaz slišal, da je v taščah, je slovenski, nobenega ni bolj groznega, a veste to. Nobenega ni bolj groznega, ne. No, in potem je zelo čakala, kaj se bo zgodilo naslednje leto. Naslednje leto je čakala z velikim pričakovanjem in gospod ji ni kupil nič. In potem prišla k njemu zelo razočarana in je rekla, poslušaj, dragi zet, lansko leto, grob leto, snič, kaj si ti greš? A kar neč? Je rekel, draga tašča, še lansko letnega darila nisi izkoristila, že kaj si ti gospod je bilo praktičan, ne? To je usmiljenje zdaj do tašča, razumete, ne? Ja, se vi niste tašče, vi ste krasne stare mame, ampak poznate sosede, ki bi morali tle nocoj sedeti in jih ni. Se to je zmeraj tako, ne? Tisti, ki bi morali tle biti, jih sigurno ni. Tle so sami dobri zakonci, prišli pa dobri starši. Oni, ki bi morali tle biti, nikoli jih ni na ta predavanje. Dobro, zakaj mi imamo tako da biti zrede, ker imamo v Sloveniji resno malo problemov s temi tasti in taščami, zrede, ker živimo zelo blizu, skup 80% naših mladih živi doma. In tudi, ko se poročijo, živijo na podzidku, nadzidku, pri zidku, ne, kateri zidek smo se še ugotovili, ne. Ja, in seveda zaradi tega, ker tudi mi zelo skrbimo, zanimivo, da Slovenci izjemno močno skrbimo za familijo. Jaz nisem še nikjer v svetu doživel, da bi kakšen narod toliko skrbil za svojo familijo kot mi. A veste, kakšne psihiatrije mi zdržujemo v naših družinah? V naših vseh psihiatričnih bolnicah bi lahko napisali, večina vas je zunaj. Ja, res, no, zakaj pa? Poglejte, kaj mi vse zdržujemo. Alkohol, pretepanje, grozne zlorabe, vse v družino. Zakonska pojstva je veliko krat prostor najhujšega posilstva. Se ni tam nobeno, ne vem kaj, imate vi pijanega moža, ki prije domov izseljuje spolnosti in kaj se zgodi. Žena rekla, oče, bom pač privolila, da bom imela mir. Kaj se mi izdržujem? Kaj se mi izdržujem? Ti ljudje se zelo slabo ločujem. Generacije za vami, ja, naše se je zelo močno. In da ne more biti ločeni, prihaja skupaj, odhaja, prihaja. In vsi živimo na enem kupu, ne. Manjka nam dobrih zakoncev, ne, to ste vi. Dobrih očetov, to ste tudi vi, ne. Zakaj je s temi taščami tako hudo? Najlepši in največji blagoslov je imeti staro mamo, ki poskrbi zase, ki je usmiljena, ne. Usmiljena stara mama pa pomeni, da je sočutna sama s seboj, ne, in pomeni, da ko pride na obisk, ne komandira, kaj je tam vse pri njih narobe, ne. To je mama. To je mama. Mama je oseba, ki ne grozi, boste že videli, ko me ne bo več. To je podivljana soseda, to ni mama, ne. Mama ne grozi smrtjo, ne. A ne? Tam gleda, da je malo počem. Tomaš, kaj ste mi folko? Zdaj je to depresivno, da je vse. Samo šest. Prosim. Samo šest. Dražim, blatem. Ok, in zdaj, kaj je staršo? Poglejte, če mama ne dovoli svojemu sinu, da se poroči s komorkoli. Mama je zato, da ti pomaga, da greš od doma. Mama je edina oseba, ki te brezpogojno ljubi, to ne pomeni, lahko delaš kar, kol pomeni pa, da ti pomaga, da odideš, a ne? A je to ta oseba, jer druge ni. Druge ni, ne, to je edina oseba v tem življenju, ki ti pomaga, da greš od doma in joka, ko greš, in je grozno, ko greš, in je vesela, ko greš, in je hudoji, ko greš, in se vse se para, ko greš, in istočasno je srečno, da greš. Snaha ne šteje, drage tašče. Če ste vi
sina rodine, e, drage dame, vi ste najgloblje prodrle v srce vašega sina, nobena ženska nikoli ne prišla bliže. In zdaj samo od vas odvisno, kaj ste, a ljubiš, a te se ljubi, sovraži, prezira, zaničuje, spoštuje, ceni, ima za najslavnejšo, najlepšo osebo, ampak to je absolutno od tebe odvisno, mama, ni od sina. A me razume, da je absolutno od tebe odvisno. Sin ti tle ne more pomagati. Ne more. To, kar ti delaš, je to. In ste pa vi take ikone, drage dame, ne? Da tudi če si najslabša možna tašča ali najslabši možen tast, ne? Sin ne more brez tebe. Si ikona in konc. In zdaj, če vi ne dovolite vašemu sinu, ne? Da se je poročil s to snaho. Vi rečete, je grozna, je nemogoča. Jaz vam bi sam rad rekel, da vi z vašo snaho se nimate kaj pogovarja. A v redu? Vi nimate z njo konflikta. Če ga imate, ni res. Sploh ne drži tisti konflikt. Zakaj ne? Zaradi tega, ker vi, to je vaš sin in če imate vi sina rada, potem ne boste se nikoli ukvarjali s snaho ali zetom. Ne boste, zaradi tega, ker to je njegovo. Ste z mano? Takoj, ko se vi začnete ukvarjati s snaho ali zetom, ste vi globoko prizadeli vašega sina oziroma vašo hčerko, ker ona itak ne šteje za vas. Ona je samo mati vaših vnukov in to je to. To je smiljenje, ne? Bodi usmiljena do sebe, ne reči, to si sinovnik, odkar se je poročil, je čist postal drugačen. Proči je, da pet k njemu zdaj post, ne? Je usmiljenje, pet k njemu in se spravi z njim, ne? Ne se ne bom, ker je s tako žensko poročen in ga je čist pokvaril. Ne morete noben pokvariti. Ja. Jaz imam mamo, sem imel je umrla. Sem prišel z Amerike in je rekla ta mama meni, da ne grem jaz mojmu bratu, ki ima pa je zakonski konflikt, da bom jaz tam rešil tisto zadevo. Jaz rekel, mati, ne more jaz tjav poni, kaj pa jaz ve, kaj on ima. Zakaj smo te pa študirali? Draga mati, študirali ste me izključno samo zato, da jaz vem, da jaz ne smem iti tja, ampak moraš iti ti. Nimam prevoza, rekla sem. Smo zrihtali prevoz. Ugotovili, da sploh nima konflikta, ne? Mati. Doma živi brat, ne, živel z doma s svojimi, ne, mati gor v nebesih, ne, se mi zdaj samo smeje svoj, če bi bila zelo huda in da bi rekla, da je grozno biti moja mati, kad pogovorimo o njej, ne, gospa, ne. Ja, no in kaj, zdaj, ta sin, ki je živel doma, je bil otrok, in tisti otroci niso mogli nič prav narediti, da slište. Od sestre, ki je živela nekje druge, tisti otroci pa niso mogli nič narobe narediti, ne. In vode menja mati kliče in reče, ta naša ta mlada je grozna. Zdaj rekel, mama, veš kaj, to je nek toliko stara kot tvoja ta mlaja hčerka. A je ne bi ti mogla, mislim se malo zmen tam. Nikoli več mi ni nič povedalo o tisti snahi. Ne? Jaz sem veril, da so veliko imela kakšne konflikte, ampak so bili njeni problemi, ne od snahe. Če ima snahu probleme, so tvoji problemi. To samo tvoj problem, mogoče ti je preveč podobna in zdaj je težko potem jo prenašati. Zadnja stvar, če se ti kregaš snaho, to žališ svojega lastnega otroka. Njega žališ, ker je to njegova izbira. In če ljubiš, potem vsaj to svobodo ljubezen je vedno. Svoboda ne ljubezen, ni nič drugega kot vedno svobodo, zato je tudi Kristus rekel, ljubite svoje sovražnike, omenilo, puste jim, da odidejo, da se dote več z njimi ukvarjali nekaj, če se zaljubljen, tle sediš in skos misliš na svojega moža, ki je tle zraven, ni to fakt, ne? Če pa sovražiš, tudi skos je ta človek, kar tle, če ste vi sosedano skregano, veste, da tle zraven sedim, zdaj ne razmišljate, to on je. In vam gre ni življenje. Zdaj te svobodo, da gre že enkrat, no. To je ljubezen do sovražnika, da že enkrat gre, ne. Ne, imamo kar držali tle, ko je se ciljno potrebujemo. Kdorkoli pride na obisk, najprej zve, kakšno grozno sosedo imate.
Rekla, pa se sosede ni tle, ja, kam le živi? Pa jaz sem prišla na obisk vam, ne, v vaši sosedi. Jaz sem grozno, da se kliko formu prihajam, se pa formu. No, in zdaj, če ima ona taščo, ne, ta je pač poročen z njo in ima krasno mamo, ampak če se ta mama ne razume z njegovo ženo, kdo tle trpi? Ona seveda trpi, ne, ampak ona itak ne šteje. Trpi sin in dela svojemu sinu najhujšo krivico. Ste z mano? A dajmo mi slišati, kako je to hoditi na obisk tašči. Dajva. Miha, sem slišala prej, ne? Spet si klical mamo. Ja, seveda sem jo klical. In spet si najavil, da gremo jutri na kosilo. Ne bomo šli, kaj je pa se... Pa že čez tega zmenila, že v sredo sva rekla, da bova šla. Ne. Ne, zdaj pa nekaj z tega gat, ko so se še v četrtek zjutraj menila, da čez vikend pustimo vse odprto. In ti si prvi, ja, no, no, sej, nimamo namenih planov, bomo prišli. Sej vse mama, odprto, ne? To ne pomeni, da ne bomo šli, evo. Tako je, ti si tam in gremo na kosilo in moramo biti tam in so imeti fajn in ne vem kaj. A ni to fajn, da gremo na kosilo? Kaj pa najna familija, to pa nič ne šteje. Ja, pa se gremo vsi skupaj tja, pa še moja mama zelo dobra kuha. A si ti sploh opazil, kako mene izignorira tvoja mama? A si ti opazil to? Sam zanimajo, a imajo otroc dost za jest, a imajo kakšno bundo sploh, a jim kakšne obleke kupiš, sam tebe tam nekaj ja. Nagovarja, jaz ne štejem. Skrbi, a ni to v redu, to je super. Ja, kolikrat pa mene imamo zbiče. Ti kar nekaj kompliciraš zdaj. Ne, ne kompliciram, to je totalen konflikt, preveč. Ki ga ima videa. Kašen konflikt, lej, ok, ti samo kompliciraš. Sam. Ampak otroc ostane doma, bo šel sama, ne? Ja, Mark, mami, na juhco, a ne? Skupaj smo se izmenili, da bomo šli. Delate, jaz sem prepričan, ni treba dvigat rok, da ste vsi držali z njim. Kdo pa dvigat roke, da ni držal z njim? A, imamo 4 ljudi, 5, 6, celo, 7. 8, 9, bravo, hvala vam. Če to je razpisalo. A tale gospod, ne? Njemu, njegova mati dela totalno krivico, ker ne sprejema nje. To je problem tašče. Kdo lahko to reši? Samo on. A lahko žena znaha vzeti reši problem s taščo, ta ne more. In dragi ljudje, usmiljene, ne? Smo ga vam prišli danes tle oznanjati, je, da se tam mati z njim, mi in on z njo in nič drug. Ona ne šteje. A šteje znaha? Ne, sploh ne šte. Ona je samo žrtva. Ja pa bi lahko potrpela, pa bi šla tja. Se to tašči škoduje. Če mi tašče trpimo, ji škoduje. Tašče je oseba v tvojem življenju, je mama, ki kaj. Če se boste biti malo mame, ali ste že in veste, da če greste vedno v obisk vašemu sinu, potem prvo stvar, kar je, ne prijete notri, spet, imate vse razmetam. To je potem tašča, ne, kot ono, svoj čas smo rekli, reši se, kdor se more, bežite, Turki gremo, ne, tašča prihajo, bajko. Niso vse enake. Prosim? Niso vse enake. Niso vse, gli, vi ste čudovito, zato ste tle, tiste, ki smo grozne, sploh ni bilo sem. Oje, še enkrat, da se mi tole res razumemo. Stare mame, jaz vem, da vas je nekaj tle, ste že stare mame. Vi ste čudovite dame. To ni lepšega, kot imeti staro mamo, a ne gospa, ki je milostljiva, ki je sočutna, ki ne hodi v hišo in reče, sem pa nesla bombone, a ne povedati staršem. To je zluči. Vseh lahko jeste, veste, vaši starši niso čisto v redu, ne, oni mislijo, da bomboni škoduje zobem. Ni res, veste, jaz vam bom tole dal. To je kupovanje in zloraba vnukov. A vi mislite, da vas bodo imeli radi? Ne! Sovražijo vas, ker oni hoče svoje starše imeti radi. Vas pa tolerira. Ne zdaj tle vas dame. Tašča je oseba, ki ne pride na obisk in reče, ki vam lahko pomagam. Ja, da lahko poskrbim za otroke in ne komandiraš. Ker če se začneš komandirati, si samo, kdo? Reši se, kdo se mora. Ker boste vi nesrečne. Vi ste pa
od nesrečnega. Se stalno vtikate, stalno kregate in otroci nikoli ne naredijo nič po vaše, seveda ne. In so vsi srečni, ko greste. Sicer tudi takrat, ko pridete, če kaj dobrega naredite, še bolj pa ko odhajate. Kako je vam bilo? Kako je bilo te ta? Ja. Kot si rekel, ne štejem jaz tle in sem zdi, da vse, kar imam, je ena jeza, da bi prebudila moža, pa ga mogoče malo dobila spet k sebi. Ne? Se pravi, čutim se tako pa nemočno, pa dobesedno zamenjeno, pa izdano. Zamenjeno in če se je šel prej svojo mamo meniti, tle je očitno, ne vem, mene ne vključuje, ne upošteva, ne šteje tle not. Dela stvari po svoje in jasno, kar mi ostane ena jeza, ampak se mi zdi, da fizično pa izgorevam tle. Izgorevam, on bo kmalo rekel, obe sta glih. Jaz imam probleme, ker me vide obe nažirata. Zato je tudi res. Prosim, spa pravi, da je to res, ja. A za sosede vaše se razumije. A za vaše sosede, vedno s tem so živeča. Glaza! On ni ben reveš tle! On je tle, se bo vprašli. Kako ima te? Jaz se čutim tle ujetega. Ujetega, ja? Na nek način čutim eno dolžnost, da moram domov hoditi na te obiske, po drugi strani pa sem tle res razpet po tem, ne? Skratka, med mamo in ženo v tem primeru. In ja, to je moj problem, ne? In jaz vem, da bom mogel tle nekaj narediti, ne? Zato ker konc koncu to mi, kar tukaj počnem, v kar sem ujet, mi ni fajn. Ne? Bravo, dajte aplaus tem. Tako stare mame in taše, to zdaj ne pomeni niti podrasno, da ona dva ne smete več k njemu hoditi, ali k njej hoditi. Pejte tja slobo. Samo on mora poskrbeti za ta odnos. Ker ta odnos je svet in če kdorkoli stopi noter, to je usmiljenje, to so partner, do moža žene. Kdorkoli stopi noter, v ta odnos je zločinca, slišite? Ne vstopaš v zakonsko spanje. Kdorkoli tle not stopi, naredi slabo. Če gre zdaj tašče, te en reče se, si res revež, če smo vedli, da se boš poročil s to tanjo, se je res grozna, ne? Se smo vsi vedli, z kakšne familije prihaja. Ali pa, če gremo k nebe, reče se, si res Boga, poglej, kaga ti pa si navlekla, ki si ti srečala tega capina? In tak smo vsi vedeli, kakšen je, kaj je predela. To so zločinski stavki. To je tisto, kar pravi mu svetem pismo, da zaslužiš peklinski ogen. To piše tam svetem pismo, a to ni Jezus povedal na nedeljo popoldne, ki je bil slave voli. Je bila sobota in je bil dobro povedal. To je zločin! In vi ste vse glavne najbolj trpeli, da je od teh tašči, tašto, ne? In on mora vse poskrbeti za ta odnos, ker če ne bo, ni poročen. Če jaz pridem tle k vam, pa začnem govoriti, kakšni so moji bratje, da so grozni, ti frančiškani so nemogočni ljudje. Mi med sabo se že lahko zmenimo, ne? In če vi imate za mir, rekel, kako ti delaš tam? Se ni čudno, kdo te lahko zdržuje, le kakšen si. Če so stran odine, me je rekel, grozni so te rekli, ja očitno ti nisi mogel zdivi starter, pika, amen, aleluja, v velikonočnem času, ne? A ste še z mano mislili? To je sveto, to je sveto, tudi vaš zakon je bil svet, ne se vtikati pod ta mlad. Prosim? Smo še poročeni, še je svet. Vedno bo. Pa je, da ste poročeni samo do smrti. Po smrti pa je ni več, ne vemo zdaj kaj, koliko v nebesih to zgleda, ampak ona je pa je rekla, spoči se v Bogu, dokler ne pridem do tamo. Lace moramo to znajeti, ne? Okay. To je sveto, zato je to zakrament. Zato greš v cerkev, da dobiš žegan. In žegan dobi on zase in ona zase. Vsak zase dobiš tam žegat.
A v redu? Zato, da zavaruješ odnos. Mi ste varuhi tega odnosa. In to je sveto. To je sveto. Vse drugo je krasno. Mi imamo par svetih prostorov in ljudi, to je Bog, pa cirkev, pa mama, pa oče, ne, ampak morda biti mama, pa oče, ne, podivljane ženske, podivljane moški, ne, ta zakon. To se pa otroci, drugega ne, ni česa, tako svetega na tem svetu. Ni. To je to. Dobro, jaz upam, da smo mi tle res počnici malo prizreč, vam tle malo skomorje, to pripovedujem take zelo, zelo, zelo resne in globoke stvari, ne, ki jih zelo dobro poznate. Ne. In vi zakonci veste, da nihče ne bo vašega zakona zaščitil, če ga ne boste vi, ker poročenci zaradi sebe, ne zaradi drugega. Sključno zaradi sebe se poročiš, a ne? To je odgovornost, poročiš se zaradi sebe. Zdaj, jaz sem se poročila zaradi tega, ker je bil tako fajn in je tako dobro govoril. In še staro mamo je imel, ki je imela ogromno denarja in zadnji stadij raka. Poroka ne veljavna! Res, gospa, poroka ne veljavna. Vrej, druga stvar, zaradi katere se zakonci vedno lahko kregajo, ne? Vedno lahko kregajo, je staršo. Zaradi tega se lahko kregaš noč in dan. Ti si jih razvadla, ti si jih razvadla, ti si krul, poglej kakšen si. Zaradi tebe so taki, vse ti vidiš, kaj vse narobe počneš. Zaradi tega se lahko vedno kregaš, ne? Vedno se lahko kregaš zaradi tašč in tasto in zaradi otrok, zaradi vzgoje. Ti imaš tak stil, ti imaš drugačen stil. In jaz sem na svoj vam tle prišel povedati eno najbolj temeljno stvar, ki vi že absolutno vsi veste, da mama očeta ne more naučiti, kako naj bo oče. In oče mame ne more naučiti, kako naj bo mama. Ne more. Ja, kako pa to, da ne gre? Ja, ne gre. Vi ste vsi tle starši, ne? Ja, in veste, da tle se kregati je nesmiselno. Kako je nesmiselno? Par stvari. Oče, ko je otrok majhen, se hitro nauči, da najboljše zdravilo za otroka je mama, ne? Ja, zdaj. Dragi gospodje, da se malo slišim. Jaz sem zdaj šel po Nazorjevi ulici, potem so po Stritarjevi šel z njim, ko skup šla tam na kosilo in je oče peljal dva otroka, vsega posebej, ona dva sta kričala, ko greš na duše Stritarjevo Ljubljano, Prešernovega trga, tam proti mestni hiši in sta celo pot upila, ko zmešana, mami, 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 na vsak meni strah. A mi smo to gledali, kako bo ta oče odreagiral. A bo razumel, da je to otrokova stiska, ali se bo počutil zagrenjenega, prizadetega, razočaranega, poniženega, bo rekel, zgita tja, to stari! Jaz tega ne bom prenašal! Ali se umirite zdaj, ali bo petek manj? Ali pa da bi rekel kaj hujšega, se veste kakšna je, pa je zavrgla, tararara, se veste kje je, se ni ne znjo, se nikoli ni bilo ne znjo. To so sami zločini. A se lahko oči sebi umiri in ve, da je to otrokova potreba. Vse ta jih je penil nekaj časa, otroci so se pomirili. Ja, otrok v stiski kliče, mam, sorry, to naredi. Pa hoče pit pa hočeti, po tistem. A to zakonca razumete. To je svet. To je svet. To je svet. In mame ve tako dobro vedi, da ne moreš ne iti kot roko, kad rejo stiski. Kad začne jokat pa je pri očeta, ti tečeš tja. Ne moreš ne iti. A se oče lahko tve nauči, to je grozno težka naloga za očeta, a se lahko oče tve nauči, da to ne pomeni, da ga je prišla kontrolirati, da si ga prišla poniževati, sramotiti, mu pripovedovati, kako je zanač oče in kako ne znam umiriti otroka. To nič ne govori o tebi, ampak to razumi, to razumi, to razumi. Vse pozneje, vse veste, da vsak otrok rabi, tudi vi, danes, če imate še starše, če da rabiš za drži, čist popolnoma druge stvari, mamo spet za druge. A si lahko vidva data tle svobod, ali pa se kregata na mrtve, kdo je koga razvati.
tako ti postanemo. To je sveto. To je sočutje. Vedno imate enega mulata tle, ki hodi droge, kadi in nasilje, veste, kaj dela. Vse je zakoniče v šoli in kdo ga razla. Poslušaj, Tanja, zdaj pa tega dost. Tale najin Kristjan je čist podivjal. In to si ti kriva. A to si zdaj ti ugotovil. To zgar si čisto razvadla. To je ugotovitev. Jaz sem hotel, da so stvari takole poštimane, da je en red. Ti hočeš, ne? Iz kavča z dalincem v roki ti vladaš svet. Sem ti že tisočkrat rekel in ti zmeram nekaj popuščaš in po svoje delaš. In čist ga razvadla. Kaj, to je samo izključno tvoja krivda. Ti je sploh v šoli nekakšni govorim. A sploh veš, na katero šolo hod? A sploh veš, v kjer mu razreduje? A sploh veš, kakšne ocene ima? A sploh veš, kako on trpi? Tebe ni po cele dneve. In te je čakal, da bi šla nekaj košar, pa je gleda, da bi šla nekaj košar. Ti se pa ukvarjaš, pa ga samo razvajaš. In zdaj pa, zdaj si pa cel gotovo, da on ima težave. Ja, ima težave in to krepke. Ampak zaradi tebe, boš vedela. Zaradi tebe. Ja, seveda. Ker sem edina, ki se tle ukvarjam. Ker če se jaz tle ukvarjala, bi bil on že ne vem kje. Bi bil on v redu, pa ni. Kje si pa ti? Kje si pa ti? Jaz imam pa službo, pa delo, pa služam, pa denar, bajti in osem. In glede, kdaj sem si jaz lahko kaj prvošla, kaj tako špino šparaš, a ne? No pa eno načino omogočaš, sem že da prdnarjo. Kadar ti si kaj prvoščaš, vse zapraviš, to je to. Ti boš zdaj šel v šoru. Ja, pogledajte, kako je to grozno, da se ta dva stolčeta zaradi otroka. Ta otrok bo sigurno delal še hujše stvari. Ona dva nista kriva, če on na drogah, če pije, če ima v šoli vse cvek, še malco, ali zdaj eni imajo tudi malco cvek. Že kar uspe, ne? Kaj imaš še cvek, malco tudi, a v redu, pa vzbor ima tudi cvek. Dobro, vražim jaz vas zdaj malo, ne? Oče in mama nista kriva, kar pol otrok dela. Sta pa edina, ki ga lahko rešta, če se za to odloči. Če ona dva zdaj drugega krivita, kdo je otroka razvadil, on ima še zmeraj cveke v šoli. To, če se ugotovi, da je absolutno mati kriva, ki ga je razvajala, otrok ima še zmeraj cveke, ali nima? Yeah. S tem so v šoli zvišali oceno, tako jih so prišli, šole rekli, poslušajte, mi smo ugotovili, kaj je problem. Mati ga je razvadila. Učiteljica reče, v redu, ma ima še zmeraj cveke. A veste, da smo pa ugotovili, da je tudi oče kriv. V redu, krasno, zelo dobra diagnoza. Otrok ima še zmeraj cvek. Kdo mora popraviti? Otrok je odgovoren za svoje ocenje v šoli. Ampak gledaj se, otrok je odgovoren, če na droga. Otrok je odgovoren, če pije. Otrok je odgovoren, če se ne obnaša korektno. Kdo ga pa lahko uredi? Samo ona dva, če se umirita in pride, da reče, da ej, ko se ti oče umiriš, stvari se sigurno spremenijo. Mati, ko se ti umiriš, se veš, da si celo nezmotljiva. Kaj, če mi ne preživi? A ne ta? A vi? Ne. Dame, vi ste tle nepogrešljive. Včeti, vi ste nezamenljivi. In če se zdaj vidva med sabo skregata, kam smo potem prišli? Ja, grozno. Ja, grozno. In post se tle spravska. Manj jest, pa mešanje jest v petkih, pa kakšnih čokoladic, da je odpovedal, to je pa res enostavno. Daj se lepa reči, draga žena, žal mi je, podol mi je pravičice. To ste pred oltarjem obljubili, da bom jaz prej prišla nazaj, če ti ne moreš. Ko se skregava, bom pa jaz prva prišla se pogovoriti s tamo. Mi niste tam obljubili, da bote kar tih, bote imeli tihe tedne, krščanstvo lahko imamo samo eno nedeljo tih, veste, na tiha nedeljo. Tis dan ste res lahko tih. Razgojamo krščanski praznik. A ste vi tle, tale otrok, ki bi tle not prišel, je prišel to tam peko. To je greh zoper svetega duha, piše v sveto pismo, ne? Ker bež da delaš na roj, bo vseeno delaš na roj. To je ta greh, ne?
se sprašujete, kaj pa je on greh, ne, zoper svetega duha. Je nekaj, kar točno veš, da naroben sebe to delaš. Ja, to ti ne moramo odpustiti, da ti lahko, ja, seveda te odpustimo, ker močemo s tem živeti. A mi še kaj naprej mišli. Potem imamo tretjo stvar, da bi katere se zakonci vedno kregajo tako spolo. To je na mojo vajo, ki je vključili. Ker to je pa tako vaše. To je sveto. Poglejte, dragi ljudje Božji, ne, post je, ne, post je in post ne pomeni, da morate vi zdaj, ne vem kako se, iz sebi spavljati se živi vsak po svoje, ne. Post je, da si nežen. Da začneš spoštovati. Človeško telo je nekaj najbolj svetega na tem svetu. In kristjani smo edini, ki res verjamemo, da bo to telo tudi ostalo od mrtvih. Da je v temle telesu, ki tle danes sedi, ne, to je vaš dom. To telo bilo te nikoli pustili, tle odživiš, ne. A zdaj to telo sovražiš, ljubiš, zaličuješ, stran mečeš, zakaješ, zalivaš, ne, kaj, mučiš, trpinčiš, ne, to je tvoj dom. To je tvoj dom. To telo je tvoj dom. V tem telesu ti bivaš. In tem telesu je že ono drugo telo tudi, ki bo ostalo takoj po smrti, ne, kako to vemo. Ja, vemo, iz par takih izkustov življenja, recimo, berete vi tele zločinske scene tamle iz vseh mogočih koncev in kraje, ker ljudje se stalno nekaj bojujemo in mučimo drug drugega in zločinsko drug drugega obravnavamo. Kako je, ali pa čisti znaša ljube dežele, pripoveduje tele dame, ki so bile spolno posiljene, reče, sem videla, sem kakor da sem gledala posiljevalce, kako je mene posiljeval, pa sem bila izven telesa. To, katero telo pa je tisto, ki je gledalo izven tega telesa, ono telo, ki ga je mučitelj mučil. To je to telo, ki bo ostalo, je že v vas, je duhovno, ker ljubezni ni brez telesa. Vesni, ste se tudi zaljubili v tole telo, a ste se ve, v nek duh, ki se je dvigal nad Dravo. V tole telo ste se zaljubili in je najlepše in je vaše. In to telo je treba spoštovati in ceniti. In spolnost je nekaj, kar je od Boga dan. Bog se je rodil v telesu, je šel v naše materino telo, stopil je v žensko in se rodil iz ženske. Te imate tam, da je Marija spočela ta duh, ki daje življenje, ne, mi vemo, da lahko poliramo, lahko naredimo, ne vem kaj, življenje pa ne moramo da ustvariti. To je božansko. Ta Bog je stopil v žensko. In dragi Gospod je vedno, kadar vi vstopite v žensko, kadar se ženska razpne, da odpre vam, da bi vstopte vanjo, je to najlepši dar stvarjenja, ali pa najhujša zloraba, če brez ljubezni, brez nastobe, če ni spoštljivo. To bi najbolj globoko veste. In to telo je svet. In ženska je tle tako ranljiva, se tudi moški je, ampak ste ženske veliko bolj ranljive, ko vaše telo reče ne, je ne. A to pomeni, da nimate rada moškega? Ne, ne pomeni to to. A te vi to razložile za post vašemu možu. Vodje, vi ste vedno pripravljeni na spolnost, kot je ženska vedno pripravljena na pogovor. Ona bi se vedno pogovarjala. Če moške bo reče, svoj se bo pogovarjalo, o čem pa o nama? To je tako, kar napoved napada tretje svetovne vojne. Pa bo vesel, ne?
A ste še vi z mamo, gospodin? Pa ekto duše tudi sneva, da? Gospod je čist zelen že tukaj. Hudo, a ne? Ženska reče ne, je ne, pa ne, da vas nima rada. Ne počuti se na tak način, njeno telo ni igrišč, ni nek playground, kot reče. Ja. To ne pomeni, da vas nima rada, samo pomeni, da se ona tako ne počuti. Ja, ono drugo je, že če stalno boli glava in ne vem kaj, se veste. Ti se pa morate malo začeti razmišljati, gospodje, kaj da moja žena stalno boli glava in mene tablete več ne pomaga. Ali ni to za crkno, da vam en frančiškan? Ne, pač ne. To vam moram povedati. Oni, gospodje, govor o vaši žene, ona se tako počuti. In seveda, ko boste vi tam nežni, ljubeči, ona to rabi, ona vas nujno potrebuje. To je sveto, da vi njeno telo prebudite z nežnostjo. To je sveto. To je sveto. Gospodje, to je sveto. To je vaše. Ona je rekla, da to vaše. Ampak povedno želela, da vi stopite tja na način, da bo svet in da bo spoštljiv. Da bo spoštljiv. In jaz pravim še eno stvar zadnjo o tem, ker še spet nas bom počati, ne pa. A bi nam ga gospodo zvolili, no, ne. Četa, sina in svetega duha, ne. A ga gospodo je zadnjo, ne. Četa in svetega duha. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj v naši smrtni uri. Amen. Čelo Svetega Duha. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj v naši smrtni uri. Amen. Sveta naša. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj vselej na vekomaj. Amen. Amen. To je najlepša molitva, ne? Naslednja stvar, da ne bi jaz zdaj še v spolnosti vam govoril, najbolj intimnih stvari, kako želite biti pobožen, je vse to. Ali lahko rečemo, kaj je v poljubu minul svoj, ne? Poljub je nekaj najbolj svetega, kar se zakonca, najgloblje delita, ne? Zdaj v teh ustnicah so tiste najbolj subtilni, senzitivni, rekli, občutljivi živčni končiči, ko se jih dotakne z jezikom, postrepeta celo telo, če ti to naredi spoštljivo in nježno. To je božansko. Zato vi točno veste, kje je vaš mož, kje je vaša žena, kako se poljubite. Jaz ne govorim zdaj o francoskih, pa ameriških, pa nekaj. Dobra, poljubne, zato je tudi Juda Jezusa poljubil. Kaj ga je ravno poljubil? To je tisto najbolj, tam nikjer ne piše v Svetem pismu, da je moški, moškega poljubil. Ampak to izdajstvo, tako globoko, najbolj intimno, najbolj grozovito, zločinsko dejanje, je monarjeno s poljubil. To je poljubil, je lahko res najbolj zločinsko. Veste, koliko je enostavno biti tih pa potrpeti. To je najbolj enostavno. Pa to ni krščansko. Krščansko ni trpeti pa tih biti. To ni naš. To res ni naš. Pa bo zajedno stvar povedal, tam da imate vi v Svetem pismu, če te kdo prisili eno miljo, pet dni in tebi. Ali se kaj je tam rekel Jezus? Rekel, če se že boriš proti sovražniku, sedej modro, ne? Ker je bilo zelo jasno, glasno tam povedano tem rimskim vojakom, ki so okupirali takrat Jeruzalem pa sveto deželo, ne? Da lahko je rimski vojak prisilil
primljaje, torej lahko je prisilil kopiranca, ne, torej žida, ne, da mu je nesel šlem. In je bilo jasno določeno, koliko stopin, ne, tista milja je pomenila mogoče 200 metrov. Ne. In če je nesel en korak dlje, ga je lahko on prijavil in je da vojaško mu služba. Zato je rekel, če se že boriš, ne, po 2 milji, ne. Zato so oni točno vedeli, koliko lahko Simona iz Cirene prisilijo, koliko časa nese Jezus v križ. Ker če bi on nesel malo dlje, kot je bilo treba, bi vsi vojaki službe zgubili. Tako je bilo tam strogo. In Jezus je rekel, če se že boriš, potem se daj bori z modrostjo. Je pa tako zanimivo, kako se mi pogovarjamo o tem, o trpljenju v Sloveniji. Vsi moramo trpeti, potrpto, če drva na tebi cepijo. Ne? So tamne Amerikanci se suli, ona dva stolpa v New Yorku, veste, kaj so Amerikanci rekli, plačali bodo. Sigurno. Če bi nas se suli, Maribor bi rekli, jo se je res grozna, veste, Ljubljana stala pa cena. Kristijan je tam in tu, ne? Res ne govorimo o sovraštvu. Samo hočem povedati, kako smo mi včasih res tak trpinčen narod. Sami sebe moramo trpinči. In imamo to celo za vrednoto. To je mena vrednota. Povej mu, to je vrednota. Tih biti je najbolje nastavno. A se lahko sedeš pa se pogovori s svojim možem. Je nemogoče, naj potrpim. Verjamem. To so kakšni take, tudi ne v Mariboru. Potrat mir se omopove. To je pa ta pravo trpljenje, ki ga Kristus hoče. To pa je tisto pravi post. Ok, še zadnja stvar, da ne gatire se zakon, se vedno lahko krive, je pa ljubi denar. Kolik ti zapravljaš, kolik je zapravljaš, kolik si ti škrat, kolik je ona škrat. Jaz na terapiji velikrat vidim, ko pride kakšni taki, da recimo mož silno, silno šparovan. Pa jaz rečem, kaj če bi vidba recimo probala za 14 dni, se ne bo nič podarilo, da žena ureja finance, pa boš ti jih prepustil. Ne, a veste, da vedno prišparajo. Če pa on špara denar, vedno so nas zgubi. In obratno. Mi stalno šparamo, jaz ne vem zakaj, ne. Stalno šparamo, ne, hodimo po kvarjenih čevlji, ne, nam notro voda teče. Šparamo za zadnjo, možda ne vem za koga. Po New Yorku si je umrl Rockefeller, ne, veliki multimilionar. Veste, potem, ko so ga pokopali, je 3 dni bil grob še kar odprt. Veste, zakaj? Jer so gledali, kaj bo vzel samo. In ko ni nič, so zasuli grob. Jaz bi rad vedel, kaj te mi vzeli samo. Moramo šparati, imamo denar na banki in Gorenci, ne, posluša po noči, kako obresti teče. Ima! Vidite, recesijo se zgubiš. Vidite, tako dobro veste, kaj to garante. Če tle, ki je ve, kakšno mesto v Sloveniji, ste v Mariboru, vse, se vse vam je propadlo. Groza! Kaj je tisti špas? Kaj je tisti špas? Treba prišpati. Sve, ne moramo ga tako zapraviti, ampak zdaj živiš. Vse, kar boste vi danes si pritrgali od uzdov, te prišparali za jutri, tak bo zginilo. Zdaj ti živi danes, v redu? Ne vemo, če bomo jutri. Se za to, ko spa, vidite, to je tašča. Ne, to je stara mama. Stara mama, vi. Zdaj se aplasta. Jaz sem zdaj bila 1 uro na internetu in sem najdla počitnice za en teden, ne 14 dni, pardon, 14 dni. Koliko bo pa to stalo? A ja, to pa nisem pogledala. Pisali je ful ugodno, pa itak je zdaj še čas za rezervirati. Zdaj so ful drage zadeve, tako da ne bova mi ga to noč zdaj gledala, ampak zadnjo minuto. Jaz sem rezervirala že. Ne. To pa sem pa razmišljala, da bi pa lahko... Pa mi da bova vse zapravila za te počitnice in za tvoje obleke in ne vem kaj še vse. Jaz te govorim o dopustu, ne o denarju.
Najprej me to poslušam. Jaz razumem, da govoriš o dopustu, zadnje ampak... minute ja, in neke penzionistične pakete, ker ste najcenej. Kar največ ja. Prišparava tako. Seveda, ti bi pa kar tako. Tega? Ja, kaj malo od tega? Ne, leto sem se jaz odločam. Pol cenejše. Ja, in jaz pa tle trpim, ne? Kaj trpiš? Kaj pa drgač? Razen, kaj je drgač? Če ti tole rezerviraš, pa... drnen in mi se ne prvošiš čist nič. Ne, da ti jaz ne prvoščem, sem tako, kad ti tele stvari urejaš, to zapraveš dvakrat več denarja, pa to ni za kamor, pa mi to bo čist propadla. Jaz nimam nič za obleč. Evo, zdaj je pomlad, kaj ne hodim z bundo, ali kaj po let, po ne vem, v službo, pa z unimi škornik, ki imam za vsnep, za plundro, nič nimam za obleč. Omari, da vse vam pada. Evo, prosti, jaz nisem ti, ka imaš ene čevle za pozim, ene za, za polet in pa bi eno bila, veš, kako bi to sem... prišparala na ta račun. Ženska ima velike težave se obleči. Najprej hoče vam moga, potem hoče biti še lepa, potem hoče biti oblečena primerno počutju, ki ga takrat ima. In potem hoče še zunanjo okolici bi ugajati, pa še na vreme. Pet stvari, to je groza! To ima včasih pa polno omaro in reče, nič nima za obleči. Seveda nič ni tam noter takšnega, kar bi bilo primerno trenutnjemu počutju. Zakaj se jaz tako oblečem? Je to bilo prano. Kaj je to kravata? Glih je bila na vrsti. Tako komplicirano je ti ženska, ne pa. Ja, Bog ste več skrivala čevle pred možem, ne? Ti ni niti opazil, da veliko noče prišla nove plašče in sosed rekel, o, kako vam to paše? Ste rekli, sam ne bojo možu pokrati. Ni opazil! Dobro, v tem se je odkresla že zelo lepo povedal, že Miha je rekel, govorim, se ne govorimo od mladi. Poglejte, jaz vem, da shajate iz različnih, kje so doma šparali, nikoli nič imeli, ker so skozi samo šparali. Ne? Po druge so vse razmetavali, na konc bankrot delali, to so dva ekstrema. Ne? Ampak kako si navajen, mi pa vidimo, ko ona propadla, je on rekel. Ne? Ona ve, da ne bosta propadla, če se ona še eno obleko kupi. Mi Klavža ne bomo imeli, ker leto šparali. Klavža mora, dopust mora. Zdaj živim. Zdaj živim. A veste, da mi ne bomo živeli pol one stoletje, to ne obrežimo. Tole je naš čas, druzga ne bo. To je krščansko. Druzga ne bo. Zdravita publika ste.